Dobar dan, lep pozdrav vsem skupaj. Cepljenje je edini način, da se vrnemo v naša normalna življenja. Tudi zato je Slovenska vojska vzpostavila nov cepilni center v vojašnici Edvarda Peperka in ga bo po 1. aprilu ponudila za uporabo tudi za civilno prebivalstvo. Tako da v tem trenutku že tečejo pogovori tudi z Ljubljanskim zdravstvenim domom, da bo to eden izmed cepilnih centrov, ki bo namenjen za prebivalke in prebivalce mestne občine Ljubljana. To, kar sem videl, je dobro organizirano, kot vedno vojska za logistiko zna poskrbeti in sem hvaležen, da so to storili in s tem dodali še en dodaten kamenček k temu, da se prebivalstvo čim prej precepi in da zakorakamo v neko normalnost. Kakšno pa je zanimanje v Slovenski vojski, ki računam, da so precepili in da se Na podlagi trenutno veljavnega, strategije cepljenja, danes še poteka cepljenje pripadnikov Slovenske vojske, uprave zaščito in reševanja, policije in ostalih služb. Jaz verjamem, da bo precepljena večina Slovenske vojske. A se vsi pridejo cepiti sam ali pač so? Ne. So različne lokacije, trenutno poteka cepljenje tukaj, v Mariboru in v Kranju. Kaj pa, kar se tiče pogovorov, prosim je dolo Ljubljana, rekel sem to nekako potekal četrtka naprej, torej bo nekako to nam bolje tudi stali prebivalce Ljubljane, ali to še dogovorjeno, ali to še dogovorjeno, Je v fazi dogovora, strani zdravstvenega doma Ljubljana smo bili zaprošeni, da bi pomagali in vojska se bo odzvala in tudi pomagala z objektom in z logistiko. Tako da do 1. aprila bo dogovor sklenjen in bojo zadeve lahko nemoteno tekle. Problem, ki ga je nakazal zdravstveni dom Ljubljana je, da nimajo zadostnega števila cepilnih centrov, da bi ob povečanem številu cepiva lahko tudi dovolj hitro in z primerno razdaljo in z primernim velikostjo prostora tudi organizirali cepilne centre. Tako da tukaj bo Slovenska vojska priskočila na pomoč in prispevala svoj kamenček v mozaiku na poti k normalnosti. Ampak to je tudi s kadri, da bodo tudi kadri pomagali? Že danes kadri Slovenske vojske pomagajo in bodo tudi v prihodnje. V preteklosti je bilo, da so ekipe vojaške zdravstvene enote pomagale civilnemu zdravstvenemu sistemu. Dogajalo se je vmes tudi, da je civilni zdravstveni sistem priskočil na pomoč vojski. Gre za vzajemno sodelovanje in samo skupna medsebojna pomoč lahko daje konkretne rezultate in to vrstno sodelovanje bomo nadaljevali tudi v prihodnosti. Jaz se samo še eno aktualno politično vprašanje. Minister Tonin danes bo nekaj preizkusni kamen za koalicijo. Da bo državni zbor dobil danes novega predsednika državnega zbora, to bo Jožef Horvat. Hvala lepa, srečno.